Anton Žlogar zmaga proti Aluminiju 3-1. Kako bi komentirali to tekmo, kakšni so prvi vtisi, nekako po tekmi? Dobro, mislim, da na koncu koncev zaslužena zmaga, res pa da smo prvi polčas bili dobri, imeli tekmo pod kontrolo, imeli še 2-3 lepe priložnosti, ki jih žal nismo izkoristili. Kontrolirali tekmo, drugi polčas nerazumljivo padli. Pri nekaterih igralcih se pojavila seveda utrujenost, pač neka težava, ki se nam vleče s celoten spomladanski del prvenstva. Poskušali smo z menjavami osvežiti, nismo bili v tem segmentu ravno najboljši, da bi vzpostavili ravnotežje, preveč smo trpeli, preveč žog izgubljali. Na koncu pa mislim, da vseeno je fante, vseeno ta volja, dobro delo nagradilo in sem vesel, da smo uspeli zmagati in tudi zmago posvečamo žal preminulemu navijaču Mure. Se vam je zdelo, da vseeno v drugem polčasu se je odpiralo kar nekaj prostora v teh protinapadih, kar nekaj akcij, ki so ostale nekako nedorečene? Preveč prostora je bilo, mi smo pa v fazi branjenja bili predaleč od igralca, premalo žog smo vzeli, ko smo vzeli, smo imeli prehitro izgubljene žoge in niti proti napadu nismo uspeli izpeljati. Tako da na koncu enega od teh smo dosegli zadetek za 2-1 in jaz sem vesel, da smo uspeli to tekmo zmagati. Nekako tudi danes srečna roka pri menjavi, Niko Kasalo, asistenca, zadetek. Koliko je za njegov samozavest dobro taka partija? Ne, v redu, jaz sem, bom rekel, vedno vesel vsakega igralca, ki prije sklopi, da pač pripomore. Mislim, da včasih vedno zmenjavim, poskušaš doseči najboljše, včasih si uspešen, včasih ne. Vesel sem za Nika, da je vsega zadetek, mislim pa, da ima on še veliko možnosti napredka in da more tudi sam dati več in iti boljše v tekmo.